Predstavitev vozila Seat Ateca, letnik 2022 s 15.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spustni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju, prav tako tudi zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so prav tako odlično ohranjene. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju, prav tako tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač, odlično ohranjen, brez praskih in poškodb. Spredaj desno, pneumatike ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še s 5 mm profila. Desni prak, odlično ohranjen, zadaj desno, pneumatike ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še s 6 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, že pred pripravo za vlečno napravo. Zadaj levo, pneumatike ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še s 6 mm profila. Levi prak, odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatike ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še s 5 mm profila.